Novi enoti Pekre vrtca Studenci so otroci o pestrem kulturnem programu v družbi Pika Nogavičke spoznavali zdrav način življenja. Nov vrtec je bil za krajane, še posebej otroke, dolgo in težko pričakovana pridobitev, ki ima v krajevni skupnosti poseben pomen. Dogodek je izjemno pomemben za skupnost, ker s tem pokažemo, da smo odprti. Nam pa je pomembno, da se predstavlja konkretno ta vrtec v Pekrah, novi vrtec, ki ga je lokalna skupnost čakala vrsto let. Kljub izjemno težki finančni situaciji smo vrtec zgradili in prav vesel sem, ko vidim tukaj dejansko, da otroci uživajo v njem, ki ga spomnijo, kakšno stanje je bil prejšnji vrtec, si tega niti znam več predstavljati. Na posebni čajanki so med drugim predstavljali tudi zdrav način življenja in uživali v zeliščnih čajih. Predstavljali smo predvsem zeliščne čaje, ki rastejo tukaj pri nas. O teh zeliščnih čajih pa se pogovarjamo v okviru ekoprojekta, ki ga imamo skozi vse šolsko leto. Tako da otroci poznajo ta naša domača zelišča, kot so meta, žajbl, kamilice, sivka, ker to tudi gojimo na naših vrtovih vrtičkih v vrtcu. Najmlajši so uživali v petju Pikinih pesmi in plesu. Piko Nogavičko radi prebirajo, tudi od vseh aktivnosti se večina najraje igra. Igram si z otročimi, z Vivien, prijateljico. Ko se igramo, rišem, risam, pa igram. Vrtec Pekrah ima sicer dolgo zgodovino, začetki segajo 60 let nazaj. Kar lep čas je bil povezan z osnovno šolo, kjer so imeli tudi popoldansko varstvo. Lansko leto so zgradili novo enoto v Pekrah, ki sicer spada pod vrtec Studenci. V novih prostorih se tako osebje kot otroci dobro počutijo. Imamo nov vrtec, ki je bil lani eden izmed večjih občinskih projektov in glede na to, da smo na ta vrtec res čakali skoraj 10 let, in smo ga bili septembra neizmerno veseli. Tako da tem otrokom je to bil en izziv, oziroma bom rekla nadaljevanje tega meseca, ki je že pred njimi, ker namreč ta čajnica pri Piki Nogavički je neke vrste pika na i za vsa dogajanja, ki so bila predpustni čas, čez pust in sedaj na koncu. Med vsemi novitetami so otroke najbolj prepričale stopnice. Lokacije so bili zelo veseli, nam je bila največja atrakcija stopnice. Namreč tam so bili v starem vrtcu, ki je bil zelo tesen, ni bilo prostora za skupna druženja, tudi če so jih imeli, so bili zelo nagneteni. Tukaj pa, če vidite, se kar razgubijo, čeprav odmeva njih to čisto nič ne moti, so razigrani, imajo res nadstandard ti otroci zdaj trenutno. Današnji dogodek je zaključil niz Pikinih aktivnosti, v marcu pa že pripravljajo dogodek ob dnevu žena, materinskem dnevu in pomladne delavnice, kar jim prostoren in urejen objekt zdaj tudi omogoča.